Zopet je tu četrtek in tako kot v prejšnjih četrtkih bom tudi ta četrtek namenil odgovorom na 3 vaša vprašanja, ker da boste lahko bolj razumeli pristop, s katerim pri AIQ metodi obravnavamo in urejujemo določeno stanje oziroma kronično stanje, kronične bolečine in kronične bolezni. Rad bi tudi poudaril, da je AIQ metoda pristop, ki se v bistvu lahko uči samo v živo, se pravi dejansko v sodelovanju z učitelji AIQ metode, zaradi tega, ker tudi te razlage, ki jih dajem na live dogodkih, so namenjene tem, da vi kot poslušalci in ljudje z kroničnimi stanji lahko bolje razumete pogled AIQ-ja na razloge za kronično stanje in s tem mogoče dobite potrditev ali pa potrebo potem, da bi na ta način lahko bolje spoznali, razumeli in vplivali na svojo tako strukturo kot funkcijo, ter potem poiščete pomoč oziroma pričnete z učenjem AIQ metode pri učiteljih AIQ metode različnih stopenj, odvisno od vašega stanja in tudi seveda od vzrokov ali pa resnosti kroničnih stanj je seveda važno tudi, kako se odločite, za katerega učitelja, katere stopnje, oziroma ali greste do predvsem uporabljate recimo pristop AIQ dihanja ali AIQ metode, ter letos bo tudi vedno več možnosti iti do učitelja AIQ odnosov, ki vam bo lahko pomagal dodatno razumeti, najti bolj podrobno razloge za vaša stanja in dopolniti to, kar razlagam jaz na live dogodkih, ter predvsem vas naučiti voditi in primerno razumeti AIQ vaje, smisel teh vaj in njihovo vlogo ter pomembnost, da vi dovolj dobro razumete, zakaj delate vajo, na kak način izvajate vajo ali več vaj, ter skozi njih postopoma odkrivate specifičnosti vaše lastne oblike, strukture in funkcije, ter vedno bolj seveda potem tudi razumete, zakaj imate na določenem področju življenja ali pa določenem področju telesa, pri določenem vedenju, pri določenih odnosih kronične težave, ki jih nekako ne znate učinkovito ali pa dolgoročno urediti. Tako da bo še dodatno jasno, kakšen je namen teh odgovorov in kako si lahko z njim pomagate in seveda tudi do kje. Prvo vprašanje danes. Stališča AIQ me zanimajo vzroki in povezave za debelost v otroštvu in kasnejšim pojavom bulimije v mladosti. Tukaj spet, kot vedno, osnova je, da izhajamo iz analize strukture in funkcije. In sama debelost pomeni, da struktura telesa te osebe oziroma v tem primeru otroka ni, bomo rekli, primerna, naravna ali pa tudi mogoče normalna, ker ima otrok na sebi prevelik odstotek maščobnega tkiva. To kaže na spremenjeno strukturo. Iz tega vedno sledi potem vprašanje in analiza, kako se je morala spremeniti funkcija tega otroka v okolju, v katerem živi, da je moral kot odgovor na spremenjeno funkcijo spremeniti svojo strukturo v smeri debelosti. In seveda iz tega sledi, da ker je ta debelost, predvidevam, ali pa običajno je problem takrat, kadar je kronična, kadar je trajna, kadar je dolgotrajna, potem iz tega izhaja, da je tudi kronično spremenjena funkcija tega otroka. Seveda funkcija otroka pa se mora prilagajati funkciji okolja, v katerem otrok živi. Predvsem zato, ker otrok nima take moči
odpornosti, vzdržljivosti in možnosti, da vpliva na to okolje, če mu ne ustreza, ali pa da to okolje zamenja ali ga zapusti za drugo okolje, v katerem bi se počutil bolje, se pravi, ker bi bila funkcija tega okolja bolj podobna njegovi strukturi. In zdaj, ker otrok nima primernega vpliva na to okolje, na funkcijo tega okolja, se spremenjena ali popačena, nenaravna funkcija okolja postopoma prenese iz okolja v otroka in seveda otrok s tem spremeni svojo najprej funkcijo, ki jo mora prilagoditi okolju, ker če funkcija otroka in funkcija okolja nista vsaj približno usklajeni, potem ima okolje odpor do otroka. Otrok seveda je pa odvisen od okolja, zato ne more se upirati okolju, tako kot se lahko recimo odrasla oseba, ampak more poskuša sicer na otroški način okolju kazati, sporočati, da nekaj ni v redu, na različne akutne načine, od vedenjskih do telesnih, bolezenskih ali pa posebnosti v vedenju in razvoju in delovanju njegove funkcije. Prej slej je pa ta pritisk okolja, da naj spremeni svojo funkcijo v drugačno in potem spremenjena funkcija toliko dolg že spremenjena, da more pride tudi do spremembe strukture in seveda se potem pride do povečanega odstotka maščob na telesu, kar potem okarakteriziramo kot debelost. Seveda zato je pa tudi tukaj način, da se to zmanjšuje skozi spremenjeno prehrano ali spremenjeno gibanje, dejansko sprememba strukture kot take, sprememba funkcije in ker pač pride do spremembe funkcije v obliki diete ali pa v obliki dodatnega telesnega gibanja, telovadbe in podobnih stvari, pride seveda tudi do spremembe strukture. Otrok recimo shujša, se mu zmanjša maščoba, ampak potem pride do problema, ker se najverjetneje zaradi spremembe funkcije prehrane ali pa telesnega gibanja ni uredil glavni problem in tisti spoden problem, osnoven problem, in to je nepravilna funkcija okolja, v katerem otrok živi, družinskega, šolskega ali pa običajno je eno in drugo, se otroku seveda relativno hiter ali pa zelo hiter po tem, ko neha z spremenjeno funkcijo, se pravi gre nazaj v običajno prehrano ali pa neha z določenimi telesnimi aktivnostmi, običajno neha s temi aktivnosti zaradi tega, ker pride do poškodb, ker osnoven problem je, da ko določeno funkcijo zlorabljamo, nas ta zloraba stane nekaj oziroma nas dobimo kazen in recimo, če telo zlorabljamo za telesno aktivnost, da s to telesno aktivnostjo nadomeščamo napačno funkcijo okolja, v katerem živimo, ki se pa običajno ne zavedamo zaradi senzorno-motorne amnezije, ki nam omogoča, da določeno vedenje v okolju ne dojemamo kot neprimerno, ampak ga dojemamo kot normalno in primerno. Potem pride do poškodb vezanih na recimo to telesno dejavnost, kar pomeni, da nas telo onemogoči v tem, da se gibamo na tak način in potem seveda pride hitro nazaj prejšnje stanje, ker stanje se pa spet ne more spremeniti, če se ni spremenil vzrok za to stanje. Tako da pri urejanju teh stanj učitelj AIKU metode, sicer za tak primer so potrebne višje stopnje, 3. pa 4., vam omogoča, da bolj jasno začutite kot starši, kaj se dogaja v vašem telesu, kako vi dojemate odnose v družini običajno in potem bolj kot to razumete, bolj kot to opazite, bolj kot to dojamete, lažje urejujete odnose med sabo in s tem seveda otroku zmanjšujete toksičnost okolja, v katerem se otrok nahaja, ker se vi bolj zavedate, kaj vse ni v redu
In potem seveda je sprememba funkcije okolja, v katerem otrok živi, se seveda spremeni tudi zaradi tega njegova struktura in se zmanjša količina maščob, ki jih ima, in to dolgoročno oziroma trajno. Bulimija je pa v bistvu že bolj konkretna ali pa resna oblika kontrole nad besom ali gnevom, močnim prezirom, močnim protestom, ker v bistvu najstnik s takšnim načinom hranjenja ali pa s tako prehransko motnjo izčrpava samega sebe, se pravi v bistvu hrano zaužije, v zaužitje hrane vloži določeno energijo, potem pa to hrano izbruha in na ta način v bistvu slabi, zmanjšuje količino potencialne energije, ki jo lahko razvije, se izčrpava, se pravi utruja, in na ta način v bistvu kontrolira svoja agresivna čustva, da ne pride do pretiranih čustev oziroma do besa, gneva, ki seveda lahko povzroči velike težave v družini, še posebej, ker je v bistvu otrok ali pa najstnik besen večinoma na enega od staršev ali pa na odnos med staršema ali pa odnose, ki jih bi morala starša urejevati tudi do svojih družin ali pa do okolice, pa tega ne naredita. In nima druge izbire, kot da s tako prehransko motnjo tako zmanjša učinkovitost prehrane ali pa prebave in presnove, da je lahko dovolj izčrpan oziroma da ima dovolj nizko količino kemične energije, da je ne more spremeniti v bolj občutno življenjsko energijo, in s tem, ker nima toliko potencialne energije, lahko kontrolira svoje čustva in ostane nemočen, čeprav njegovo telo, hormoni in čas ali pa obdobje življenja, v katerem je, bi bilo normalno vedenje, da v bistvu se upre, vpliva, zahteva spremembe ali pa v bistvu iz okolja, v katerem ga ne čutijo, ne spoštujejo, ne sprejemajo, ne razumejo, čeprav zavestno lahko imajo recimo starši ali pa okolje mnenje, da je vse v redu, ampak že tako dejstvo, kot da ima recimo prehransko motnjo, kaže na to, da nekaj ne more biti v redu in da je potrebno pač spremeniti perspektivo, pogled oziroma zmanjšati senzomotorno amnezijo v telesih staršev, da lahko starši na nek način spregledajo in ugotovijo, kaj vse ni v redu in na kaj to otrok s tako prehransko motnjo sporoča. Tako, ko se bistveno spremenijo odnosi in otrok, najstnik v tem primeru, dobi večjo moč, večji vpliv in lahko s tistim, kar dejansko čuti v telesu, s tistimi močnimi čustvi vpliva in doseže določeno spremembo, da se okolje, v katerem živi, urejuje in ureja, je temu primerna tudi manjša potreba za takim načinom odnosa do hrane oziroma takim načinom reakcije na hrano, ker čisto poenostavljeno povedano, izbruha hrano zaradi tega, ker dejansko začuti, da če bo to prebavil, da bo bil premočen, da bo imel prevelik potencial in da ne bo mogel nadzorovati svojega vedenja, kar ga bo spravilo v nove težave. Zanima me razlaga in zdravljenje problemov s ščitnico. Kakšni so lahko vzroki iz AIQ pogleda? Običajno je pri ščitnici pride do težav s ščitnico takrat, kadar ima oseba močno kronično zakrčenost čeljusti oziroma mišic, ki so okrog čeljusti, in zelo močno ali pretirano močen pritisk potencialne energije iz prsnega koša ali pa iz trebušne votline proti glavi, kar pomeni, da ustavlja in v drugačno obliko spreminja energijo, ki bi morala iti skozi usta, skozi obraz in skozi oči v okolje, da bi vplivala na okolje,
Običajno pri ščitnici so to čustva, ki so povezana z hrepenenjem, ljubeznijo, potrebo po bližini, potrebo po sobivanju, po deljenju, po razumevanju, po združevanju, ker ta energija gre gor po sprednji strani, iz trebušne votline preko prsnega koša v obraz. Zdaj, če jo oseba ne sme izraziti ali skozi govor, ali skozi ustnice, skozi recimo poljub, ali skozi pogled, ali rdečico na obrazu, ki spet kaže na to, da čuti določeno hrepenenje, določeno povezanost ali potrebo po povezanosti z drugo osebo, jo zadrži v spodnjem delu vratu in s tem dejansko pride do močno povišane potencialne energije v ščitnici. Zdaj, ščitnica kot žleza, ki je tudi spužvasta oziroma votla na nek način, seveda služi kot neke vrste hranilnik potencialne energije, ki seveda se skozi delovanje ščitnice tudi spreminja v dejansko življenjsko moč, zato tudi ima ščitnica funkcijo, da regulira, koliko se počutite, koliko ste močni, koliko ste potentni, koliko ste poletni. Zdaj, če je ta pretok potencialne oziroma kinetične energije med trebušno votlino pa obrazom omejen ali pa zmanjšan, omejevan, seveda se lahko v ščitnici močno dvigne potencialna energija in potem zaradi nepravilne funkcije ščitnice pride do spremembe strukture ščitnice in zaradi te spremembe strukture ščitnica spremeni funkcijo in običajno potem se zmanjša njeno delovanje in taka oseba v bistvu izgubi moč, izgubi sposobnost, da vpliva na nekoga, ker v bistvu ali ne sme vplivati ali pa ni dobro, da vpliva, ker v bistvu zaradi tega, ker to naredi, je na slabšem ali pa je slabše. In seveda potem pride tukaj do težav z nepravilno delujočo ščitnico, ki pa se ponovadi, ker dosti dolgo trajajo, pride do tega, da je sprememba ščitnice že toliko dolgotrajna in kronična, da se tudi pol kasneje ne da bistveno izboljšati ali pa ne da vplivati, razen če se temu pristopi dovolj zgodaj, da se spremeni, da se dovolj dvigne čustvena zrelost pri tej osebi, da s tem, ker ima višjo čustveno zrelost, lahko bolj jasno čuti in določi, kaj se dogaja v njej, kako nekdo drug na njo reagira, kaj v resnici čuti, zakaj tako čuti in kako potem to, kar čuti, na učinkovit in primeren način izrazi, zato da dobi primeren odziv iz okolja, tisto, po čemer hrepeni, tisto, kar potrebuje, tisto, česar jim manjka, in seveda potem pride do normalizacije pretoka energije, kinetične energije skozi vrat in skozi obraz, kar pa potem zmanjša nepravilno ali pa potrebo po nepravilnem delovanju ščitnice, ker dejansko nepravilno delujoča ščitnica potem nam omeji ali pa odvzame sposobnost, da imamo močna čustva, da smo močni, da imamo močen vpliv na okolje, sploh v primeru, če se recimo okolje teh močnih čustev zaradi lastne prenizke čustvene zrelosti in odpora do močnih čustev, zaradi tega, ker to v njih sproži stisko in stres in nepravilno delovanje teh močnih čustev izogiba ali pa z načinom vedenja in načinom življenja poskuša narediti vse, kar je v njegovi moči, da ni časa ali pa ni prostora ali pa ni energije za močna čustva. In v takem primeru ni časa za pogovor, ni časa za druženje, ni časa za skupno reševanje problemov, ki povežejo dve osebi ali pa več oseb v bolj homogeno celoto, ni časa za skupne obroke, kjer se skupina ljudi ali dva človeka bolj povežeta med sabo, zaradi tega, ker ko jemo obrok, se nasplošno gremo v bolj parasimpatično stanje, se bolj sprostimo in v takem parasimpatičnem stanju smo bolj dojemljivi za to,
kar čutimo na nekom drugem, ki sedi zraven nas in se potem zaradi tega tudi bolje povežemo in bolje razumemo. In iz tega boljšega razumevanja, boljšega čutenja in povezanosti seveda pride do močnejših čustev. Močnejša čustva zahtevajo pa močnejšo ali pa višjo čustveno zrelost ter višjo integracijo telesa, se pravi, telo mora biti bolj povezano v eno celoto, da lahko določeno čustvo, določene občutke začutite, poimenujete, določite in se primerno odzovete na njih. Stanje senzorno-motorne amnezije, pa tukaj tudi seveda senzorno-motorne odtujenosti, kar najdete pri nekom, ki nikoli ni mogel niti primerno začutiti, spoznati ali doživeti določene občutke ali pa čustveno stanje, niti nima amnezije, ker nima kaj pozabiti. Ker če hočemo nekaj pozabiti, moramo to najprej poznati. In v takem primeru imamo senzorno-motorno odtujenost, ki je pa za reševanje ali urejanje težja kot senzorno-motorna amnezija, ker je tudi, ko s pomočjo IQ metode oseba vrne večjo sproščenost na določenem delu telesa ali pa v določenem vedenju ali pa poveča sposobnost, da čuti in da reagira na določeno stanje, na določen odnos, nima ne v podzavestnih, ne v zavestnih strukturah živčnega sistema vzorcev, kako pravilno reagirati in mora te vzorce seveda šele razviti, kar traja dlje časa, ampak ni tukaj nobena ovira, če je stranka primerno informirana in naučena, poučena in se zaveda, kakšno je stanje, zakaj je takšno stanje in kaj je pač potrebno narediti v naslednjih mesecih, da se to postopoma spremeni. Sploh, ker pravilno izvajanje vaj in pravilen odnos do vaj povečuje sposobnost, da čutimo, kaj se v nas dogaja, dviguje kvaliteto in natančnost intuicije in potem tudi seveda lažje v vsakdanjem življenju določamo, kaj nam paše, kaj nam ne paše, kaj je prav, kar je narobe in potem spreminjamo svoje običajne odzive iz preteklosti, ki so nas pripeljali v kronično stanje, v bolj pravilne v sedanjosti in s tem spreminjamo odnos do sebe in do okolice. Sprememba odnosa pa seveda potem vodi tudi do sprememb strukture in v tem primeru pride do sprememb strukture, ki so dovolj velike, da pride do zmanjšanja neke kroničnega stanja, kronične bolezni. Čeprav ščitnici pogosto se obračajo po pomoč takrat, kadar je struktura ščitnice že trajno spremenjena in v takem primeru pa se ne da nekaj postaviti nazaj, da deluje, če je že preveč spremenjeno, da ne deluje več. Ali lahko pojasnite za IQ metodo, zakaj imamo nekateri mrzla stopala ne glede na letni čas? Posledično pa sledi vnetje mehurja, boleča stegna, boleča medenica in tako naprej. Poznam že kar nekaj ljudi s to težavo, med njimi sem tudi sama, spremlja pa me že od otroštva dalje. Iz samega vprašanja je viden tudi razlog, zakaj so mrzla stopala. Se pravi, govorimo o vnetju mehurja, bolečih stegnih, boleči medenici. Vnetje mehurja zahteva višjo potencialno energijo, kot je potrebna. Boleča stegna so lahko boleča samo, če je v njih povišena potencialna energija, ki jo deloma spreminjamo v senzorni signal, ki iz stegen ali pa recimo iz vnetega mehurja v obliki kinetične energije potuje v naš srednji živčni sistem in ker je ta jakost kinetične energije, ki pride v možgane iz mehurja, iz stegen, dovolj visoka, da začutimo to kinetično energijo kot bolečino v mehurju ali v stegnu. Boleča medenica, ista stvar, se pravi, če je nekaj sproščeno in nima povišene potencialne energije, potem ne more boleti, niti ne more biti vneto, zaradi tega, ker če hočete imeti vnetje, ki je pa seveda tudi predpogoj za bolečino, mora biti ta del telesa v povišeni potencialni energiji, zato da lahko sploh govorimo o, da nas boli ali pa da imamo bolečine.
Torej, ker je v področju medenice, v področju stegen preveč potencialne energije, je potem logično mora biti v stopalih premalo. In če imate v stopalih premalo potencialne energije, potem so stopala hladnejša, ker osnovna razlika med nečem, kar je toplejše, pa med nečim, kar je hladnejše, je, da tisto, kar je toplejše, je tam več energije, se pravi, je višji tlak, je več, so atomi v tem prostoru bolj vibrirajo, je več kot take energije in zato postaja to toplejše in je vedno bolj vroče, ali toplo ali vroče. Obratno je pri hladnejše in recimo ekstrem je, če greste do absolutne ničle, ker je tok hladno, kar pomeni, da je tok malo energije, da pride do tega, da se atomi sploh več ne premikajo in dejansko pride do super prevodnosti, ker lahko tok teče brez ovir, ker je tok prostora med atomi, da dobimo super prevodnost brez izgub. Torej, iz tega sledi kaj? Da ima oseba, ki ima mrzla stopala, pretirano povišano potencialno energijo v spodnjem delu trebušne votline, spravo na področju medenice in v stegnih, kar pomeni, da je kronična zakrčenost mišic, običajno medeničnega dna, spodnjega dela trebuha, psoasa, upogibalk, zadnjih stegenskih, sprednjih stegenskih mišic, ritnih mišic, ledvenega dela hrbta, tok povišana, zaradi tega, da bi imela oseba manj spontanosti, manj sproščenosti v tem delu telesa in na ta način v bistvu zadržala, kontrolirala in imela pod kontrolo najmočnejša čustva, ki jih pač človek je sposoben proizvesti, ker ta čustva dejansko nastanejo točno v tem delu telesa okrog mehurja ali pa okrog maternice pri ženski. Tam je tudi dejansko težišče in središče telesa in se v tem delu aktivirajo in proizvajajo največ življenjske energije, ki se potem v določenih situacijah spremeni v kinetično v obliki močnih čustev, ki se potem grejo ali gor proti dlanem in glavi ali pa dol v stopala. Seveda čustva kot energija, kot taka, gre tudi seveda najprej dol, pa pol nazaj gor in predvsem sovraštvo in derivati sovraštva, to so bes in protest ter gnev, gnus, maščevanje in prezir, so čustva, ki grejo najprej dol proti tlom in na to v bistvu od tal se vračajo oziroma grejo nazaj gor, ker so zaradi tega še dosti močnejša kot jeza, veselje in ljubezen, ki so čustva, ki grejo samo gor, ne grejo nič najprej dol, pa gor. In zaradi tega, da preprečimo, da bi ta močna, ko jo mi rečemo entropična, agresivna čustva, se izrazila skozi roke, skozi usta, skozi oči in s tem seveda močno vplivala na okolico, kar pa okolica običajno ne odobrava, ne želi in ne zna prenesti, je najbolj enostavna in delujoča rešitev, da preprečimo pot energije dol, ker če ne gre nekaj dol, se tudi ne more odbiti v še močnejši obliki nazaj gor. Ker logično je pa tudi, da če nekaj ne smemo izraziti, zakaj bi sami sebe še bolj spravljali v stisko, da bi najprej pustili energijo, da gre dol, pa se pol odbije gor in jo pol ustavljali v zgornjih delih telesa, s trebušno prepono, v mišicah hrbta, v mišicah prstnega koša ali pa, kot sem prej razlagal, ščitnica in ali pa zadnji del vratu in glava. In v tem primeru v bistvu to potencialno energijo, ki bi jo morali spremeniti v kinetično energijo, da bi vplivali na okolje in spremenili določene toksične odnose in okoliščine, v katerih živimo, spremenimo v povišano potencialno energijo v medenici, v mehurju, spodnjem delu trupa ali v stegnih, in v stegnih se to običajno povezano eno z drugim, in se potem ta energija, potencialna energija tam spremeni v vnetja, v toploto, v bolečine, kronične bolečine, cukanja, trganja, tudi krčne žile in podobno, ne pride pa dol v spodnji del nog in ker imamo hladne noge,
Seveda se počutimo tudi, smo bolj strahopetni, bolj prestrašeni, nas je bolj strah in se ne upamo povedati, kaj hočemo, ne upamo izraziti agresivna čustva, s katerimi bi vplivali na okolico, da bi se premaknili proti v neko spremembo, v neko rešitev, ker agresija pomeni, eno od osnovnih pomenov je tudi premakniti se proti nečemu in je nasprotje od pasivnega, se pravi, ko je agresivna čustva, ne enačimo z nasilnimi čustvi, čeprav seveda so tudi nasilna čustva ali pa nasilje izvira iz agresije. In zdaj tudi v angleščini rečejo, da če si se prestrašil, če si strahopetnež, da imaš cold feet, ker so pač opazili, da v takem primeru, ko je nekdo prestrašen in se ne upa odriniti, ne upa stopalom pritisniti v tla, dobiti oporo, da prenese napad ali pa iti naprej, da gre v nekaj, česar ga je strah, da dobi hladne noge in seveda ima hladna stopala. In v takem primeru je, zdaj ena stranka piše tudi analizo svojega primera, ki bom jo čez kak mesec ali pa 2 objavil tudi na spletni strani kot študijo, kako odpraviti hladne noge, kako smo v njegovem primeru odpravili hladne noge, je, da se dovolj dvigne čustvena zrelost, da dejansko se te skozi šolanje in skozi učenje in vedno bolj pravilno delovanje, izvajanje vaj ter tem primerno vedno bolj primerno uporabo agresivnega vedenja za urejanje tistega, kar je desetletja bilo ali pa več generacij neurejeno, je vedno bolj v bistvu dobil občutek samozavedanja in iz samozavedanja je razvil dejansko telesno, celostno samozavest. Se pravi, to ni napumpana samozavest, ko vas nekdo nahajpa, ampak je dejansko nekaj, kar izvira iz nog. Še posebej je pa tukaj dodaten problem, o katerem bom povedal kaj več pri kakem drugem odgovoru, da sam odnos do nog in stanje v nogah najbolj vpliva odnos do mame, je leva noga, odnos do očeta ali pa odnos očeta do vas je pa desna noga in z tega povezane so pa tudi določene zakrčitve, če ste morali kot otroci določeno vedenje mame ali očeta ali pa obeh ne razumeti, ne zaznavati takšno kot je, ampak ustvariti senzorno-motorno iluzijo, da je pač, da ni takšno kot je v resnici, ampak ste ga doživeli kot drugačnega. In če hočete to narediti, seveda je potrebno primerno zakrčati mišice v eni ali v drugi nogi ali v obeh in potem je ta primeren pretok kinetične in potencialne energije skozi noge, da imate tople noge, če so objektivno take temperature, da bi bilo normalno, da so tople noge, vedno bolj oteženo in na ta način v bistvu oseba vzdržuje strah in nemoč, da se ne sooči z dejstvi, ki pa, ko se zaradi dviga čustvene zrelosti in zmanjšane zakrčenosti v telesu ta pretok začne povečevati in oseba vedno bolj čuti, da je prav, da stoji na svojih nogah, ker ni več 5-letni otrok, ki je odvisen od mame pa očeta, ampak je lahko 50-letni moški, ki dejansko ne sme biti več odvisen od očeta in mame, ker je sam oče, se seveda ta pretok začne spreminjati in postopoma, v tem primeru je to trajalo malo več kot leto dni, ta kronična ali pa nelogična hladnost nog postopoma se izgine in odpravi. Toliko za danes. Upam, da vam bo povedano v pomoč za boljše razumevanje in da se vidimo naslednjič čez teden dni. Hvala lepa in lep pozdrav.